Roberta Rodeta, direktorja Založbe Družine, da nam predstavi knjigo Evropska skupnost solidarnosti in odgovornosti. Izvolite. Hvala lepa. Spoštovani cenjeni gostje od doma in tujine, dovolite, da vas kar tako na hitro pozdravim. V prvem delu sem bil naprošen, da dejansko predstavim knjigo kot tako, sledile bodo zato misli o knjigi, ki jo imate pred seboj. V zaključnem delu bom pa posredoval nekaj iztočnic morda za skupno razglabljanje in razmišljanje po odmoru. Svetovna finančna, gospodarska in monetarna kriza je pokazala, da bo potrebno marsikatere skupne izzive reševati na mednarodni ravni brez prelaganja krivde in v duhu soodgovornosti za svet. Po mnenju škofov nosi prav EU posebno moralno odgovornost za to, da bi se oblikovala, kot pravijo, svetovna politična oblast z meddržavnimi strukturami in ustanovami, a v doslednem spoštovanju subsidiarnosti. Ob tem poudarjajo, da evropsko združevanje že od samega začetka ni zgolj gospodarski, temveč politični in moralni projekt. Služil naj bi pravičnosti in miru v Evropi in svetu. Uresničevanje socialnega tržnega gospodarstva v Evropi kot skupnosti solidarnosti in odgovornosti je pomemben del tega prizadevanja. S tem dokumentom nam škofje Komece ponujajo smernice za čim manj travmatično uresničitev lizbonskega cilja, nekaj rešitev za bolj uspešno in pravično evropsko družbo. Predlogi izhajajo iz duha katoliškega socialnega nauka. Družbeni nauk cerkve pa ni ekonomska teorija, saj spada v okvir moralnega nauka, ki jasno pove, da kapital ni sam sebi namen in da mora središče tržnega gospodarstva biti človek, ki se uresničuje v skupnosti. Katoliški socialni nauk daje odgovore tako na vprašanje ustvarjanja dobrin, kot na vprašanje pravičnega razdeljevanja presežkov. Pri prvem sprejema podjetnost na etičnih krščanskih temeljih, kar zadeva drugega, pa nikakor ne misli samo na dobrodelnost, temveč predvsem tudi na primerno razpršitev lastništva, ki s seboj prinese pravice in koristi ter širi v družbi čut odgovornosti. Temeljna načela katoliškega socialnega nauka, dostojanstvo človeka, skupno dobro, poznamo jih subsidiarnost in solidarnost, ter skrb za revne in zapostavljene v družbi so danes še bolj kot kdaj prej pogoj za vzpostavitev visoko konkurenčnega socialnega tržnega gospodarstva. Vse do sedaj povedano pa, dragi gospodje, lahko izvenile kot naiven izraz dobre volje, če se ne zavedamo težavnosti trenutnih problemov in resničnih okoliščin, v katerih hočemo uveljaviti te smernice. V svetu se dogajajo tektonski premiki. Konkurenca med trgovskimi bloki je neizprosna. Na tej točki je treba razločevati med notranjo in zunanjo konkurenčnostjo. Pojem visoka konkurenčnost iz lizbonske formulacije se verjetno ne nanaša na konkurenčnost znotraj skupnega trga, katerega subjekte vežejo podobne etične in pravne zaveze, ampak namiguje predvsem na vprašanje nujno potrebne sposobnosti uspešnega konkuriranja z zunanjimi trgi, ki imajo včasih drugačna pravila od naših in s katerimi tekmujemo pod pogoji, na katere težko vplivamo, pa čeprav so lahko krivični ali celo nelojalni. Tu gre za preživetje. Ob spremembah v svetu, ob razvoju hitro rastočih, recimo to neposredno avtoritarnih držav, ko se industrija in z njo blaginja seli v Azijo in drugam, je veliko vprašanje, kako v demokratični Evropi doseči konkurenčno in ekonomsko uspešno gospodarstvo, ki bo sposobno tekmovati z manj razvitimi tekmeci, ki osvajajo celotne gospodarske panoge s cenejšo delovno silo ter z manj zahtevnimi standardi in regulacijami. Delni odgovor je zagotovo vzgoja in izobraževanje, celostni pristop do inovativnosti,
tako da bomo osvojena naravoslovna in družboslovna znanja znali povezati med seboj ter s kulturno dediščino, razvojem in novimi tehnologijami. V sklop makroekonomskih rešitev spada na primer tudi prilagajanje vrednosti skupne valute, spodbujanje novih naložb ter zniževanje davčnega pritiska na plače zaposlenih. Huda mednarodna konkurenca pa poleg neizprostnega tekmovanja v izobrazbi ter inovativnosti navsezadnje pomeni tudi uravnoteženje našega življenjskega standarda z deželami, s katerimi smo v tekmi. To vidim kot neizogibno. Omejenost surovin, vode, zemlje, energije nas bo postavila pred nujo racionalnega gospodarjenja. To pa bo zahtevalo od vseh članov družbe visoko stopnjo prilagodljivosti, če bo življenjski standard zanihal kdaj navzdol. Zato bo treba posameznike vzgajati v prilagodljivosti, zmernosti, v preudarni porabi dobrin, v skromnosti, če hočete, sicer malce obrabljena beseda, ne nazadnje pa tudi v samoiniciativnosti in podjetništvu. Tega pa ne bi smeli dojemati tragično, vendar bi v tem morali videti priložnost za vzpostavljanje novega ravnotežja ter nove kvalitete življenja. Morda se bomo morali navaditi celo na daljša obdobja brez ali z zelo malo gospodarske rasti. Češki ekonomist Tomaš Sedlaček v svoji knjigi Ekonomija dobrega in zla, ki bo izšla novembra pri nas pri založbi Družina, trdi, da to, kar doživljamo v teh časih, ni toliko kriza kapitalizma ali tržnega gospodarstva, temveč kriza kapitalizma rasti. To ponazori s primerom o tretjem pivu. Predstavljajte si, da za mizo sedijo trije znanci, na njej pa sta samo 2 kozarca piva. Kako bi jo pravično razdelili? Kdo od teh 3 naj ostane brez piva? Najbogatejši, najrevnejši, morda ženska? Naj ga prvi dobi alkoholik ali pa morda tisti, ki piva še nikoli v življenju ni okusil? Naj ga dobi, kdor ga je zvaril ali morda lastnik gostilne? Gre za kompleksna ekonomsko-filozofska vprašanja, ki presegajo redukcionistični, matematični, analitični pristop sodobne ekonomije in se dotikajo filozofije, kaj je pravica in kaj je lastnina, etike, kako pravično razdeliti dobrine, kdo je upravičen do njih, koliko in zakaj, sociologije, katere pravice so posledica družbenih okoliščin in psihologije, ali naj in kako naj ravnam. Sodobna družba je rešila ta zelo kompleksen problem tako, da je na mizo postavila 3. kozarec piva. Vsak dobi svoj kozarec in zadeva je rešena. V hipu magično izgine problem pravičnosti in delitve dobrin. Dati vsakemu po 1 kozarec piva se zdi na prvi pogled pravično, čeprav na vsa prej zastavljena globlja vprašanja dejansko niti odgovorili nismo. Le izognili smo se jim. Tretje pivo simbolizira gospodarsko rast. Naš trenutni problem v Evropi pa je, da se 3. kozarec piva kar noče pojaviti na mizi. Gospodarstvo v Evropi ne raste tako, kot bi pričakovali. Enkrat, čeprav za to tu danes ni časa, bomo morali tudi resno in pošteno spregovoriti o problemu vseh problemov v Evropi in tudi v Sloveniji. In to je pomanjkanje veselja do življenja in posledično nizke natalitete in staranja prebivalstva. To zelo pogrešam v tem dokumentu. Te točke v tem dokumentu ni. Čeprav se trenutno tudi morda kažejo določeni znaki okrevanja. Zato smo se sedaj primorani vrniti k filozofskim vprašanjem, ki jih je v preteklosti navidezno odpravljala gospodarska rast. In hvala Bogu, da je tako. Seveda je najbolj preprosta rešitev rast, zato še naprej govorimo o začasni ohladitvi gospodarstva, da bo treba še malo počakati, potem bo pa vse po starem. Kaj pa, če do ponovne rasti ne bo prišlo ali bo bistveno manjša? Pripraviti se bomo morali na obdobja nizke rasti ali celo nerasti, ki bodo lahko trajala desetletja. Ker takoj, ko se bo naravna rast vrnila, bo potrebno čim prej zmanjšati javni dolg, še preden nas bo zadela nova kriza. Javni dolg Evrope in tudi ZDA je nenormalno visok in nujno ga bo treba zmanjšati. Pogoj za zmanjšanje dolga pa je proračunski presežek.
Tako torej ne bo mogoče več ustvarjati umetne rasti s povečanjem dolga. Zagotavljanje proračunskega presežka pa bo spet vodilo v zaustavljanje rasti. Dejstvo je, da smo se predolgo pustili podkupovati z rastjo, s tretjim pivom, ter se nismo ukvarjali s filozofsko-ekonomskimi vprašanji gospodarskega sistema. Tudi zaradi tega je dokument škofov Komece zelo dobrodošel prav zdaj, ko skupaj razmišljamo o prihodnosti, saj se loteva prav teh temeljnih zapostavljenih vprašanj. Kapitalizem in demokracija bosta zaradi socialnih vremen bolj ali manj socialnih držav še dolgo vezana na nizko stopnjo gospodarske rasti. Novi časi bodo vsekakor zahtevali spremembo vseh nas kot dejavnikov v gospodarstvu, tudi kot potrošnikov. Kot pravi Sedlaček, se danes zdi, da je svetovno gospodarstvo osnovano na programu hedonistov, povečanje ponudbe izdelkov in storitev, zato ga bo potrebno uravnotežiti s vizijo stojkov, zmanjšati povpraševanje za izdelke in storitve. Kot potrošniki bomo morali postati bolj zahtevni, izbirčni, razumski pri izbiranju izdelkov in storitev. Nujno si bomo morali nadeti tudi etično-moralne in filozofske leče pri izbiranju tega, kar proizvajamo, konzumiramo in potrebujemo. Dober primer tega je gibanje pravične trgovine. Samoobvladovanje je odvisno od vsakega od nas. Vendar le to bo ustvarilo novo, dolgotrajno ravnotežje, nov način življenja. V socialnem tržnem gospodarstvu 21. stoletja bomo bolj kot za enakost dohodkov morali skrbeti predvsem za enake možnosti kvalitetnega izobraževanja ter za enako razdelitev ekonomske svobode. Zavzeti se bomo morali za enakost možnosti za tiste, ki hočejo in so sposobni. Vsakemu po njegovih talentih je tudi za družbo najboljše vodilo. Enake možnosti za izobraževanje utegnejo biti v tem stoletju najpotrebnejši izraz socialnosti. Ob tem pa tudi ne bi smeli pozabiti na načelo subsidiarnosti, ki je v svojem bistvu dopolnilnost. Kar zmore družina, naj prosim ne dela občina, kar zmore občina, naj ne dela država, kar zmore država, naj ne dela EU in kar ne zmore in česar ne zmore ta, naj predlaga na globalne ustanove. To načelo je tako socialno kot politično izjemno pomembno. Namesto da bi posvečali pozornost in čas dirigirani redistribuciji dobrin, ga posvetimo vzgoji potrošnikov in državljanov ter ustvarjanju urejenega in pravičnega okvira, ki bo omogočil podjetništvo in bo uspešen pri spodbujanju ljudi k osebnemu napredku z izobraževanjem in razvijanjem lastnih sposobnosti. Resnično visoko konkurenčno, ekosocialno, tržno gospodarstvo bo moralo opustiti, tako to jaz vidim, nekaj naprednih idej in se okleniti starih. Upanje ostaja, da se bomo nečesa naučili tudi od te krize. Pri tem pa ima Evropa z vizijo solidarnosti in odgovornosti zelo pomenljivo vlogo v svetu. Postane lahko trg visoko ozaveščenih posameznikov, ki bodo v debato o prihodnosti gospodarstva vključevali tudi ključna filozofska, etična in sociološka vprašanja, ki jih danes puščamo ob strani. Prepričan sem, da imamo pri sooblikovanju take družbe in pri vzgoji svobodnega in odgovornega posameznika nenadomestljivo vlogo tudi člani cerkve, ter da ima katoliški družbeni nauk prave odgovore na vprašanje sedanjega časa. Hvala lepa. Hvala lepa za vaše besede.